In za konec še na vrt. Pokrajina okoli hiše na Dolenjskem je tako lepa, da se zdi, kot da vrta sploh ne potrebuje. Griči, polja, dolina in gost. In vendar sta zakonca s pomočjo krajinske arhitektke ustvarila izjemno privlačen podeželski vrt. Vse na njem je na pravem mestu z izrazito osebno noto. Na Dolenjskem smo blizu Novega mesta v Šentjoštu. En tak podeželski vrt, kakršnega le redko srečamo. Zanj se zaslužni dve gospe. Renata, vi ste tu doma, Mojca je pa pomagala, da je to tako lepo. V bistvu z možnost sva se odločila za leseno hišo. Noter je še kar šlo, ta ambijent in vse te ideje, medtem ko za zunanjo ureditev pa ni bilo podlage, niti časa, tako da sva se skupaj odločila, da bo najbolje, da poiščeva pomoč. Kdaj pa je bilo to? 2011. Nekako me je njena zgodba najbolj navdihnila, ker je imela objavljeno, da je bila na ogledu angleških vrtov in sem si rekla, tale ženska bo povedala, kaj jaz hočem. Ker težko je najdeti nekoga, ki ti zna misli brati, ne? Mojca, kako ste pa vi doživeli srečanje z Renato? Ja, spomnim se pred 9 leti, ko sem prvič obiskala družino Zupančič, me je najprej presenetila in oziroma zelo očarala sama narava v bližini, ta odprt pogled na vzhodno stran, paleta travnikov, pol, na vse zadnje hribovja, gorjancev. Glede na to, da sta oba, Renata in Uroš, zelo, zelo delovna človeka, povedala sta mi, da jo veseli podeželski vrt, da se s tem spogleduje. Ta tudi sama gradnja hiše, torej lesena hiša v tem okolju je zelo primerna izbira. In glede na vse videno, na pogovor, predvsem na želje in to ohranjanje vrednot podeželskih prvin je pomenilo nek izziv, kako začeti z zasnovo vrta, s tem, da ohranimo to naravno okolje, hkrati pa ugodimo krajinskim načelom, da je to le vendarle družinski vrt z njegovo vsebino. Hiša je umeščena v nagnjen teren, kjer je predvrt s prostorom za vozila v nivoju kleti, ostali prostor z okrasno bivalnim delom pa v nivoju pritličja. Zato je bilo potrebno predvrt in hišni vhod povezati s stopnicami. Prehod do bivalnega vrta je urejen malce neobičajno, torej ne takoj ob hiši, po pločniku, ampak med tako nekako skrivnostno med zasaditvami in šele potem, ko človek v mestih zaseditev preide na drugi del bivalne enote. Dobim tak občutek, se mu vsa radovednost in tista skrivnostnost, ki se je pokazala do tega trenutka, razblini. Namreč bivalni vrt se potem na široko odpre in človek doživi kot neko drugo dimenzijo občutenja prostora. S tem, da so hišo umestili v breg, je na drugi strani nastalo novo nagnjeno zemljišče z nekaj višjimi, predvsem pa nižjimi rastlinami, ki preprečujejo plazenje tal. Za brežine sem predlagala torej prekrovne rastline, to so recimo pa nešplje, brini, bršljan, kosteničevje. To so rastline z dobrim koreninskim sistemom, ki tudi onemogočajo erozijo tal, tako da se potem brežina lepo ohranja. Ko se družina nahaja na vzhodni terasi, ta pogled v samo naravo ohranjen. Popoldansko sonce se mu umaknemo v tem delu. Ne. Kotiček je prijeten zaradi same letne kuhnje in druženja, ki je dovolj ločena od hiše, kar pomeni eno svoje dogajanje in ni moteče za ta hišni del. No. Prišli smo na zgornji vrt, ki je v glavnem sestavljen iz uporabnega dela, igralnega kotička in kokošnjaka. Zdaj najprej tukaj zagledamo zelenjavni vrt, ki je za podeželje se spodobi, da je v obliki gartelca. To je tudi Renatina želja bila, da ohranimo čim več podeželskih vrednot. A ste tole lopo morali zrisati ali je nastala drugače? Lopa je bila umeščena v ta del z namenom, da nekako loči sosedovo parcelo in parcelo družine Zupančič. Sama izdelava pa je seveda delo spretnih rok Uroša. Tam zadaj za vami je kurnik, a sem si prav zapomnil, da je bila izvirna zamisel, da bi bil premični. Ja, pa je ratov pa malo večji in
ni bil več premični. Smo rajkure začeli premikati. Koliko jih imate? V bistvu imamo 4, od tega se je ena odločila biti kokla, že 3 mesece. Ja? Sedi, piščetov še kar ni. Ne? Čeprav je dobila kar nekaj oplojenih jajc od spodi, ampak pa Henrik veliki, ki vse te bejbe nadzoruje. No. Med sprehodom po vrtu smo občudovali veliko lesenih prvin, ki so nastale pretežno pod rokami Renatinega soproga Uroša. Zanimalo nas je, čigave zamisli so vse to. Moški naredi hišo, ženske naredijo pa dom. Ne? Zaslužen za te ideje sem predvsem jaz. On je pa tukaj zvest men, da to pridno izvede. Tako da v bistvu eno sodelovanje, ne, rodi pol to, kar vidite zdaj tlele na vrtu. Ne. To je v bistvu duša, odsev najine duše, ki jo potem umestiva v ta prostor. Ker najina edina želja je, da ko pridajo obiskovalci, ko pridajo prijatelji, da se imajo lušno, da uživajo ne samo v dobri hrani, ampak tudi v lepem ambijentu. Uroš je pač mojster z lesom, čeprav ni to njegov poklic. Na tako velikem vrtu je precej dela z vzdrževanjem. Kako so si to razdelili v družini Zupančič? Sem rekla, kosila jaz ne bom. Čeprav vasi vidim, da ženske kosijo, ampak jaz tu ne bom. Tako da zdaj le v bistvu Uroš in pa sin Anže že pridno delata. Jaz jim postavljam te ovire, ne, da je pol še dela več. Ne. Drugač pa jaz tu plevam, ker me tu sproščam. Pač po 8-urnem delovniku za računalnikom je tu zame prav pomirjajoče. Eni grejo teče, eni grejo kolesarti, jaz grem pa v vrt in pukam plevečke. Jaz sem letos še posebej ponosna na tale naš družinski projekt, ki smo ga izvedli v času karantene. In sicer tale naš plot, ko smo sodelovali čisto vsi člani. Otroka sta zdaj že toliko velika, da lahko že kaj pripomoreta. Ne smemo pozabiti na še enega člana družine Zupančič, psičko Bučko v predvrtu. Pravzaprav gre za zelo premišljeno načrtovan prostor, ki združuje značilnosti suhega in strešnega vrta ter dobro umestitev zanimive pasje ute znotraj nevsakdanjega pesjaka. Zdi se, kot da ima psička svoj mali vrtni raj. Mojca, je to zdaj peščeni vrt ali je streha ali kaj je? Ja, tako je, v bistvu oboje. No. Gre za peščeni vrt, ki je bil prvotno zasnovan na sami strehi tega nadstreška. Ne. Uporabila sem razne dekorativne kamne in stopalne plošče. Zamišljen bil pa tudi z dekorativnimi rastlinami, predvsem sukulenti in netreski, ki bi popestrili ta peščena tla. No, ko je pa družina pridobila novega družinskega člana, tega članico, članico tako je, Bučko, res čudovito psičko, je postalo tako jasno, da bo ta prostor postal njeno domovanje. Družina uživa na vrtu ne le prek dneva, temveč pogosto tudi ob večerih. Čeprav so na vrtu postavili več svetilk, ki so Uroševo delo, poletne večere preživljajo raje v druženju pri raziskovanju zvezdnatega neba. Posebej, ko so kakšni kometi na obzorju, se kar uležemo tamle na teraso, damo kovtre ven in občudujemo zvezde. Tudi otroci včasih jih težko spravim ven, ne, ampak potem reče, to je nepozaben večer. Tu so zvezde tle, ker ni te umetne svetlobe tako blizu, drugače pa je tu neveško. No. Jaz ne morem kaj drugega povedati, to bi mogli doživiti. No.